Prva četrtina prvenstva je za nami, kljub nesrečni zadnji tekmi, ekipa ohranja serijo brez poraza in z vrha lestvice vstopa v drugo četrtino. Odlično je, v bistvu igramo zelo dobro, moramo samo popraviti, da ne dobivamo teh golov prepoceni in da čim več zmagujemo in na koncu prijemo do pokala. Dino Hotić je eden najzaslužnejših za učinkovite in všečne timske predstave. Od 28 golov v mrežah nasprotnikov jih je 5, avtorsko delo vijolične desetice. Že sedaj, več kot v celotni lanski sezoni, ko jih je zabil 4. V bistvu, kot sam, pa tudi vsi ostali so čakali na to in se trudim, probam biti konkreten v napadu in to mi zaenkrat uspeva in upam, da bo čim dlje trajalo. Medtem, ko je bil v prejšnji sezoni bolj zadolžen za podaje, je letos učinkovit strelec. Podaje je v tej sezoni zaenkrat prepustil kolegu Derviševiću. Ja, malo sem zamenjal, ampak v bistvu važno je, da ekipa zmaguje, ne glede na to, kdo daje gole, kdo asistira in da bomo na koncu imeli ta pokal nazaj. Druga od dveh zaporednih doma v Ljudskem vrtu je dvoboj z Rudarjem z odsotnostjo kaznovanega Rajčeviča in številnimi poškodovanimi, toda vrnitvijo Luke Zahoviča je ekipa pripravljena in odločena vknjižiti zmago proti zadnjem na lestvici. Spet bo neka nova tekma, neka novega, kajti oni se zdaj zmagali po dolgem času eno tekmo in bodo sigurno, koliko vsi ekipe preti nam bojo napaljeni in bo ena težka tekma in mi moramo narediti svoje, biti 100% in potem ne bo problem. Maribor Rudar, Ljudski vrt, v četrtek ob 6. popovdne.